O, gospa Aleksandra. Vi ste tista s televizija, ne? A, me poznate? Ja, s hiromatiko se ukvarjate, točno, ne? Tako, ja. To bi mi prebrali zanimivo. O, zanimivo. Lepo, da ste me najdu. Ampak se opravičujem, jaz sem zdaj tere sred mesta, sred čudovite Ljubljane in vas ob tej priložnosti povabim na sejem Narava zdravje, ki bo zadnja dva dneva v novembru in prvi in drugi december. A pa, če vas to zanima, a pa prišli? Ja, pa bom te prišel, no. A res, a bi lahko? Ok, fino, a ste Ljubljančan? Sem, lepo se imejte, hvala, čau. Ok, za vse ostale, ki še ne veste, znana sem kot karmična svetovalka, znana sem kot mojstrca hiromantike, za vas bom v Ljubljani na sejmu Narava zdravje vse štiri dni. Lahko me obiščete na moji stojnici, vsak dan imam svoja predavanja. Tako da od hiromantike do akaških zapisov o karmi, o darmi, vsak dan eno zanimivo predavanje. In za vas imam pripravljeno še eno presenečenje in to presenečenje bo tudi kanaliziranje božanskih sporočil iz akaških zapisov, s pomočjo mojstrov akaških zapisov. Tako da vse, ki vas zanima tematika vzhoda, vabljeni, to je zdaj zadnja priložnost letos za vas. In se že veselim srečanja z vami.